Dragi gledalci in gledalke, lepo vas pozdravljamo. Tokratni gost naše oddaje je gospod Jože Majes, ki se zelo dobro spozna na zeliščne rastline. Lepo pozdravljeni. Pozdravljena. Boste demantirali znani rek, da za vsako bolezen rožica raste? Ja, to je kar nekako bolj tak pravlični rek, ne, ki smo ga navajeni iz ust pehte, ne. Vendar bi ga jaz popravil takole, da za vsako bolezen raste rožica, ampak v preventivne namene. Žal, v kurativne namene ne. Ne. No, vi ste gospodar parka zdravilnih rastlin Plavica. Kaj vse zajema ta vaš park? S čim natančno se vi ukvarjate? Kaj vse imate tam? Ja, glejte, bolj govorimo o učni kmetiji Plavica. Če rečem gospodar na papirju, ja, drugače žena, se veste, ne. In ja, v družini delamo skupaj, žena, sin na drugi kmetiji, sin ima pač pridelavo čez in pa mešanice tele čajne, to on dela. To je v Zagradcu, 25 km od nas, tam se rastline gojijo. On tudi ima organizirano nabiralništvo. Pri nas pač nabiramo, gojimo nekaj tistih rastlin, ki jih malo več rabim jaz v svoje kurativne namene. Drugače pa kaj pri nas še? Prvo je, to se pravi, ta vrt zdravilnih rastlin, v katerem čez celo leto raste tam med 450 in 500 rastlinami, od dreves, grmov, polgrmov in zeli. Ne, zato se ne pogovarjava danes o zdravilnih zeliščih, ampak o zdravilnih rastlinah. To je razlika. To je velika razlika, ja, ki jo v zadnje čase, moram reči, kar spodbujamo. To je zaslovje, da je pravilno. No, potem je naša dejavnost učenje, izobraževanje. To je zelo pomembno danes v teh časih. Potem, jasno, je delno povezano s turizmom, to se prav k nam pride ljudje za 2 ure, za 3 ure, za cel dan. Lani recimo smo imeli letos 16 celodnevnih programov. Tako za vrtce, šole, potem upokojence, različne programe, pa za društva raznih bolnikov, najbolj to osteoporozniki, diabetiki, hrbteničari, srčni bolniki, potem za društva kmečkih žena, kmečke mladine. Tega je bilo kar veliko in moram reči, da je naše geslo, da vsak, ki pride na našo kmetijo, mora oditi iz nje vesel, zadovoljen, bolj zdrav, kot je prišel in z namenom, da še pride. To se pravi, to je moto. No, potem gojimo sadike, vzgajamo zdravilnih rastlin in pa jasno nekaj malega tudi za predvsem za lastne potrebe in za kakšne nujne zadeve. Imamo te pripravke iz zdravilnih rastlin po tradicionalni metodi. To je naša, kako bi rekel, osnovna dejavnost. In kako ljudje, ki pridejo k vam, preživijo čas pri vas? Omenjali ste te programe, jih individualno zastavite? Ja, poglejte, če pride skupina za cel dan, je pri nas takole, da najprej jim pokažemo vrt zdravilnih rastlin, jim razkažemo, vodeno je to, in povemo, katere rastline so v starih knjigah še priporočene za zdravljenje. Po novih raziskavah so bodisi nevarne, bodisi jih moramo uporabljati previdno. Potem jim pokažemo praktično, kako se delajo te pripravki iz zdravilnih rastlin. Po tradicionalni metodi mi pač gojimo stiško šolo Patra Ašiča. Potem jim organiziramo kakšno predavanje, recimo diabetikom, diabetes in zdravilne rastline, kako se da to bolezen tudi, predvsem tipa 2, držati na kratko s pripravki iz rastlin in pa jasno način življenja s to boleznjo. Potem jim organiziramo v gostišču, ne v našem, pač v nekem primernem kosilo, potem jih peljemo v Kočevski rok, jim hčirka pokaže praktično uporabo gline, tako v kurativne, preventivne namene, zunanja, notranja uporaba. In to je v glavnem tudi vse.
včasih poskrbimo še za kako veselje, da je peč malo muzike, malo tako, jaz tudi malo na harmonko špilam, ne, med drugim. In potem, in pa predvsem jim povemo, da ni danes bodočnost Slovenije v teh velikih kmetijah, z obilo škropljenja, umetnega gnojenja, ampak da je bodočnost Slovenije v biološkem kmetovanju, tudi na majhnih kmetijah. To se pravi veliko inovativnosti, veliko znanja in pa jasno tudi veliko motike. Tako da jaz pravim, da kmetje se znojijo ob motiki, ne pa ob pivu na ogromnem traktorju. Pa se da recimo preživeti na tovrstnih kmetijah. Vi verjetno proizvajate kar precej izdelkov, proizvodov, pa me zanima, jih tudi prodajate, gredo dobro v prodajo? Poglejte, predvsem mi tukaj prodajamo čajne mešanice, to predvsem skrbi, druge izdelke niti ne, v takih velikih količinah. Predvsem moramo gledati, da so to bolj prehrambeni izdelki, ker v zakonodaji lahko dejansko grejo ven samo izdelki iz rastlin, ki so iz razreda hrana. Tukaj je pač zakonodaja zelo precizna. Mi rastline, ki so iz razreda z zdravila, ki se v lekarni sicer kupijo brez recepta, mi ne smemo prodajati. To je to. No in se da preživeti, se da in tudi moram reči dobro, ampak z obilo znanja, obilo inovativnosti, obilo dela tukaj in še nekaj moramo razčistiti s tistim, ko pravijo, nič se ne splača, vse se splača. Ampak tukaj predvsem moramo gledati na tisto, ko mene ljudje vprašajo, ja, kaj pa narediti, da ne bomo pozabljivi, ne? In jaz jim ne priporočam vedno ginko, bilobo pa dobro misel, ampak rečem, je treba knjigo brati, ne? In to velja predvsem za tiste, ki so zadnjo knjigo prebrali, ko so delali vozniški izpit. Čim manj gledati kakih, ko bi rekel, tistih šunto daj, ki je, ampak predvsem rajš se izobraževati, izobraževalne vdaje, izobraževalne medije in pa v nedeljo popovdne, namesto, da se zavolimo po kosilu na kavč, ne, in gledamo kako spet špansko nadaljevanko, ne, ampak vzamemo košaro, pa se zapeljamo, ne vem, pod partizanski vrh, pa lepo nabiramo rastline. In prednost tega je, ne, da treniramo križ, treniramo vid, ko moramo od blizu pogledati, dihamo sveži zrak, razgibamo se, za srce nekaj naredimo, pa še za možgane. In to je zdravje. Ne, ne pa, ko nam tist požeruh v trebuhu reče, Madonna, ne, kaj boš pa zele, vrš se na kavč, ne, pa še kak čip zraven, ne pa gledi televizijo. Mislim, s tem hočemo razčistiti. Ne. Takole preventivno izobražujete tudi ljudi na vaših predavanjih. Sicer pa ste se vi izobraževali menda v Avstriji. Prej ste mi zaupali eno takšno čudovito zgodbico o neki makovi vasi. Jo boste zdaj le ponovili. Ja, glejte, človek se vedno uči od boljših od sebe. Jaz moram reči, da sem veliko tega videl po svetu, predvsem v Avstriji, v pokrajini Waldviertel, kjer je zanimivo, tam so naredili eni od najbolj revnih avstrijskih pokrajin, to je v spodnji Avstriji, Waldviertel, so naredili management. Oni so rekli, Waldviertel je management. Tam so bili trupen placi, vojaški, kot pri nas, tam je Kočevska reka in tam. Ne. In ne boste verjeli, to je velika pokrajina, tam med 800 in 1100 metri, na granitni plošči, kjer je največja tovarna, pivovarna, mislim, z 80 zaposlenimi. No in potem so začeli rastline gojiti, se usmerili v turizem, danes imajo svoje prodajalne v Bruslu. Ekološko, jasno, vse delajo. Ne? No in tam so mene naučili, kako predstaviti ljudem, kako narediti dober turistični produkt, kako pospeševati vzgojo zdravilnih rastlin. Ne boste verjeli. Mene so prepričali, da je vzgoja pegastega badla. To je Silibum Marianum, oni mu rečejo Marijan Dinstl. To je seme, iz katerega se praktično vsa zdravila za težave z jetvi delajo. Da se ga splača šestkrat večji hektarski donos je kot pri koruzi. Jaz sem se nekaj časa trudil, da bi v eni od slovenskih
regiji izpostavil gojenje pegastega badla. Ne. Poglejte, pri nas je znan podatek, da 60% kmetijskih površin je zasejenih s koruzo. In potem veste, kaj pomeni kolobarjenje, če je 60% površin zasejenih s koruzo. Ne, vendar, pač tega ne moreš pri nas. Koruza, prašič in tako naprej je še vedno prvo pa krave, pa tako naprej. Ne? In nisem uspel. Preprosto ne. Zato, ker je izredno težko te stvari v glavi premakniti. No in poglejte, zato se v Sloveniji, ne vem, 95% zdravilnih rastlin uvaža. Ker se nič ne splača, ker jih iz tretjih dežel pripeljemo dosti ceneje, trgovci so tako prvi, kot vedno. Ne? In to je to. Ne? Mi pa spodbujamo dejansko, da našo slovensko robo prodajamo, da cenimo naše rastline. Poglejte, Hildegarde von Bingen, to je bila nepismena opatica, tam med 10. in 11. stoletjem je živela. Ona je imela en čudovit rek, ki še danes velja. Je rekla, uporabljajte zdravilne rastline, ki rastejo okoli vašega doma, saj so prišle k vam, da vam pomagajo. Danes je pa tako imenitni, če pride tistem izpod, ne vem, iz indonezijskih otokov. Ne? To se pravi, veliko tega moramo pri nas v glavah razčistiti. In zato mi tako forsiramo ta šolanje, mi rečemo, ne vem, 35-40 urna predavanja, da ljudi obrnemo zopet nazaj, da jih tudi opozarjamo za nevarnosti, da jih učimo, katere rastline grejo skupaj s sintetiziranimi zdravili, s hormonskimi zdravili, katere ne gredo skupaj, kakšen je odnos šolske medicine, ko bi rekel, kompatibilen odnos šolske medicine do tradicionalnega, ljudskega zdravilstva. Jaz ne priznam, da smo mi kakšna alternativa. Ne. Se s tem smo mi preživeli. Se smo se tisočletja zdravili. Poglejte, izpred 200 let. Se kaj pa so bili tedaj zdravniki? Diagnostiki. Glejte en primer. Znano je, da leta 1802 je bilo v Ljubljani 16 advokatov pa 8 zdravnikov. Že tedi so se ljudje raje tožili kot zdravili. Do danes ne govorimo. Poglejte, danes jih sam v kliničnem centru 180 manjka. To so verjetno tudi teme, o katerih govorite na vaših srečanjih oziroma predavanjih, ki jih organizirate. No, eno od teh predavanj bo tudi v Zagorju v ponedeljek 1. decembra. To predavanje bo menda samo informativne narave, sicer pa se lahko naši gledalci in gledalke lahko udeležijo nadaljnjih tečajev oziroma samega programa, ki vključuje kaj bodo izvedeli. No, najprej ste rekli, če je to tema naših predavanj, sigurno jaz veliko opozarjam ljudi na preventivo, na način življenja, na pasti sodobnega življenja, ki zelo tičijo pri nas tako v hrani, kot v stresu, ki je glavni ubijalec danes, v okolju, v nezdravem okolju. To se pravi, to je ena od glavnih tem, ker vemo, da 90% vseh težav živi tukaj, pa ne samo v tem okolju, ampak v lepih mislih. Ne? Ponavadi nas vržira kak črv zavisti, fovšije, ne? In potem veliko krat zbolimo tudi zaradi tega. No, kar se pa izobraževan tiče, jasno, jaz 1. decembra ob 17. dol na Ljudski univerzi imamo eno brezplačno predstavitev. No, tukaj, kaj se bo dogajalo na tej predstavitvi, jaz bom predvsem obrazložil, zakaj mi prihajamo s temi 35-urnimi seminari v določena okolja. In pa druga tema bo pa tukaj novosti na področju zdravljenja z zdravilnimi rastlinami. Tukaj kar precej stvari v starih knjigah ne drži več. Tukaj je kar ni več tisto, mi smo ponavadi že iz nostalgije zaljubljeni vse, kar je staro. Ne? Od stare omare do starih knjig, do teh spominčkov. Ne? Tukaj pač znanost gre naprej in jo moramo njeno odkritja spoštovati in mi to spremljamo. No, zdaj pa zakaj pa ta šolanja? Dejansko je tukaj veliko pasti in ljudi prvo učimo znanja naših dedkov in babic, pozabljenega, podkrepljenega z novimi znanstvenimi odkritji. Pač mi zdaj povemo, da
je pelin, recimo primer, zelo dobra rastlinca, grenčina, krasno je, če jo namočimo v jabolčniku, vino, malo zmučkamo, jo hladno namakamo, ne, in jo popijemo kot grenčino, spodbudi fermentacijo, to se pravi, želočni sokovi se izločajo in je to super. Hrana gre hitreje naprej, zbuja apetit, to je vse v redu. Kakor hitro pa ta isti pelin, mi pač rečemo Artemisia absinthium je latinsko, namočimo v trdi alkohol, to se pravi 50% šnops, po domače rečeno, pa če to pijemo, pijemo pa eden od hujših strupov. Malo kdo ve, da je v Sloveniji med 5 in 6 tisoč ljudi umrlo zaradi zelenega, zaradi pelinkovca, ki so ga množično pil v teh velikih centrih, kot je Litostvo, Jesenice in tako naprej potvrn. In ljudje so celo špiri tam zalivali ta pelin. Zdaj pa, zakaj pa so umirali? Pač v pelinu, v alkoholu se izloči in strup, ki mu rečemo beta-tujon. In ta tujon pa ne samo, da nam uničuje jetra, povzroča cirozo, ampak nas zasvoji. Ima halucinogeno delovanje. Isto približno se dogaja v žajblju, če ga v šnops damo, pa pijemo drugaj, če izpiramo grlo. Ne? In pač povemo, da s tem pelinkovcem ne ljudje nehajo. To je samo ena od rastlin, recimo, ki sem jo zelo omenil, v kateri so odkrili pač delovanje škodljivih snovi. Ali ne vem, zadnja odkritja pirilizidinskih alkaloidov, ki so tudi v rastlinah eni od hujših stvari povzročajo raka, pa nismo vedeli. Potem veliko ljudi učimo pred zelo telih novih spoznanjih okrog delovanja imunskega sistema, kaj so prosti radikali, nova raziskanja okrog teh teroristov v našem telesu, to se pravi, kaj je oksidativni stres. Vse te stvari ljudi naučimo, potem jih naučimo enih, ne vem, 100 vrst rastlinc poznavati, to je botanika spomladi na terenu, potem je celih 4 ure namenimo kemizmu v zdravilnih rastlinah. Da ljudje v končnem vejo, ja, kaj so pa saponini, kaj so alkaloidi, kaj so, ne vem, zdaj le govorimo o kumarinih, ki so se v cimetu pojavili. Da ljudje vedo, to se pravi, najprej, da ugotovijo tudi pri zdravniku diagnozo, potem pa na osnovi diagnoze pa vedo, aha, tale učinkovina v teli rastlinci je pa tista, ki vpliva na tole in tole, na te, ko bi rekel, organe naše, da jih imunski sistem ali pa tudi organi sami pozdravijo. Vse veste, naš notranji doktor je najmočnejši, rečemo takole imunski sistem. Nikoli mu ne bo šolska medicina ali pa tudi ljudska do gležnjev. Ne, in vse te stvari se naučijo ljudje, naučimo jih delati, recimo te zadeve, da jih znajo sami narediti. Zdaj pa kaj pa je prednost takega izobraževanja? Prvo, ljudje za vsako figo pa resno obremenjujo zdravnikov. Zdravniki so obremenjeni, tako ali drugače. Pa če prehlad vejo, da naletijo takoj po antibiotike, ampak si naredimo kakšne čudovite mešanice zele. Za bilo katero obolenje, pa ne bo to, ne vem, bakterijskega, da lažje recimo gripe prebolimo, ki so virusnega izvora, da vemo, kako si bronhije, da preprečimo, ne vem, anginska obolenja v grlu. In s tem, poglejte, šparamo denar svoj, družinski proračun, šparamo denar lokalne skupnosti, državnega, ne? In to je super za ljudi. Ne nazadnje pa veliko naredimo tudi veliko zase. Ne? In za svojo družino. Danes so že študije pokazale, da se naš organizem počasi privaja na antibiotike. In je zopet treba posešti po naravnih antibiotikih. Že navaden česen je najmočnejši naravni antibiotik. Se vemo, da moški, ki dolgo veliko je česna, še pred 90-ih ženske po vasi lovijo. Ja, to je primer ena, vse to, recimo ta francoski župan, ki je bil v svoji knjigi narava ima vedno prav, krasno opisuje. Ali že, ne vem, če se vrežemo, ni treba, da gremo se predšivati, če pa imamo trpatec lahko pri roki, pa si ga damo gor, ne. Ali pa uporaba timijana pri teh prehladnih anginskih obolenjih, preventivno in kurativno. To se ljudje naučijo in potem znajo ceniti botanika. Botanika človeka zasvoji.
botanika, ko enkrat začneš videti, da po vsem, kar hodiš, niso vse pleveli, ne, jaz pravim vedno, da rastline zmerjamo s pleveli. Ne. In jaz bi kar dve besedi izključil iz slovenskega pravopisa. Ne. Ena je unič škodljivci, ne, druga so pleveli. Plevel je nakrasna beseda za neznanje botanike. Ne, potem pa, ko jih tole naučimo, rečejo marička, vse to sem pa vse poznal, te plevele. Ne. Se to je pa jav vse zdravilno, recimo po tej ljubi ptiči dveznik, ko hodimo vsak dan pa po trpacih, pa ne vem, še breskovolistih dveznih, pa plešec mečemo ven, pa jetičnike mečemo spomladi ven, to je vse zdravje. Na škodljivci pa, slišim kako komercialno vdajo, ne vem, o uporabi kemičnih zatiralnih sredstev, ne. Te škodljivce pa uničujemo s tem, ne, in potem je vsaka druga beseda škodljivec. Tisti, ki pa to govori, pa pozablja, da smo mi največji škodljivci na tem božjem svetu, ljudje. Ne, to se prav tukaj se jaz ne strinjam. In še nekaj ljudi učimo. Za božjo voljo spoštujte naravne zakone. Narava je najbolj neusmiljen in najbolj pravičen sodnik. Ne? In tiste zakone, ki smo si jih ljudje zmislili, pravijo so zato, da jih kršimo. Ne? Veliko ljudi reče, ne? Ne? Se pravijo marička, ne? Tukaj religije svoje delajo. Ne? Če lepo sosedo pogledaš čez planke, pa se boš zavečno cvrl v smoli, ne? Da je to smrtni greh. Ne? Jaz pravim, to ni smrtni greh, je pa če ti nekomu povzročaš trpljenje, če uničuješ brez potrebe. Ne, če v končnem pozablaš, da je tista sinička na drevju, prav takšno pravico ima na tem svetu kot mi. In da mi nismo čisto nič vredni. In časih, ko kak bok na zemlji pristane, po bolezni na tleh, so to hudi stresi za njega. Ne. Ne, ni vedno velik črn avto tisti, ki nas dela Boga. Ne. Na koncu nam narava pokaže, kaj smo. To tudi ljudi učimo. Ne bote brezobzirni, spoštujte naravo. Poglejte, kam nas je pripeljalo vse to. So tudi vaša predavanja tako slikovita? Ja. Pa veste, šele ko se ljudje odprejo na predavanjih, potem, ki je ponavadi uradnega dela konec, šele vidiš, koliko težav ljudi pesti. Koliko, ne rečem jasno, da tukaj medicina ogromno naredi in hvala Bogu, da imamo se, kaj pa bi brez kirurgije v končnem ali pa tudi diagnostike sodobne. Ampak vidiš, koliko ljudi ima težave. In zdaj pa pogledajte en primer. Tega vedno hočem v medijih povedati. Ne vem, en starejši človek gre iz lekarne z dvemi vrečkami zdravil. In to more zmetati v sebe. V paznih letih že ljudi daje demenca, pozabljivost. Veliko krat ne vedo več ali pa nimaj nekoga, da bi skrbil za ta red, kako to količino tablet zmetati v sebe. In potem je še drugi problem, ko se pojavijo stranski učinki. Ljudi naenkrat postane strah. Kaj pa zdaj narediti? Jaz imam take slučaje. Kaj narediti, ko enkrat, ne vem, žile postanejo propustne, cela roka je plava, kri gre ven, to se pravi med ožilje, pod kože, kaj narediti? In tukaj je treba ljudi tudi poučiti za božjo voljo, dejte se svojim zdravnikom, ne ga biti strah, sej človek, se so to dobri ljudje, ni Bog, povejte mu, da se bojite, da vas je strah. Pa zakaj se ne pogovorili, da bi tisto dozo malo zmanjšali, pa bi šli še s kakimi naravnimi pripravki noter. Ali pa ne vem, pride k meni človek, ne vem, 40 kil preveč, 50 ga moš čez vrata porin, da sploh not pride in potem reče, ima zatečene členke, kumi diha, vsega boli, holesterola, trigliceridov je poln, da ne govorim še o drugih težavah. Prav, a imate kaj za shujšati? No in potem jaz sem včasih žleht, pa grem v kuhno, pa prinesem dve žlice, ne. Eno veliko, pa eno mehno, pa mu rečem, ne, žlice zamenja, ne. Pa po možnosti še v mehno žlico lukno zvrta. Kajti, če potem, in mu rečem, pridite čez 3 mesece k meni, pa boste videli, tvi četrt teh težav več ne bo. Prvo boste tisti rukzak 40-kilski, ki ga vsak dan noste zelo dol. Ne? Ja, čakajte, to so resnice. Jaz vem, da je malo hecno zgleda, ne?
In ja, pa zraven so takoj krivi, ne, hormoni, pa ne vem kaj, ne, pa jaz rečem, gospa, pa dejte možu reči, ne vem, hladilnik zaklene, ne, da ga ne utaropalo po noč, ne. Ker edino to, veste, ta špeh, ne, maščobe nimajo ožilja in to je izredno težko dvajset prot. Ponavadi členki ne zdržijo športne aktivnosti. Kaj narediti? Edino, pogledajte, vsak dan izide toliko leknik, kako hujšati. To se pravi, normalno fajn jest, klobase, prašiča, zrezke, masno, sladko, fajn jest, ne, zraven pa hujšati. To ne gre. Nič ne gre to skupaj. Treba je, mi nismo na svetu za to, da jemo, ampak zato, hrana nam je za to, da preživimo. In naše telo je zelo valčen organizem. Mi ne rabimo veliko. Sem tistega požeruha je treba zatret, ki upije dejše, ne. To vidite, to je in potem, če se naredi, ko presvečem gospa, poglejte pa, ko bote čez tri mesece prišla k men, neverjetno te hvaležna, ker ne uporablja več zdravil, pa še mož bo presenečen, ko bo mislil, da ima novo, ko bote čist drugačna, pa mlada v posteli, ne. Ja, to je to, vidite, to je zdravje, to se pravi, največ zdravja je v tem načinu življenja, v tem, da potem sej veliko stvari pa tudi rešimo s temi pripravki. Ne. Ja, in gospod Jože Majez, danes ste k nam v studiju prinesli samo zdravje, bova predstavila vse tisto, kar vidijo naše oči, zelo pisano izgleda, bova začela kar na moji strani, tole je ja, tak je prah. Ja, to je posušen prah divjega kostanja, tega predvsem rabimo pri črevesnih in želočnih katarih. Notranjih, to so, veste, tista zavijanja, ne, pa se malo strašimo, pa že za črviči, ne, ponavadi to z dviskami povezano. In pa ta prah, če si ga s prstom nanesemo, pač v ustno votlino, je čudovit pri utrujenih glasilkah, pri začetnih anginskih obolenjih. To je to. Tele oranžne cvetke so pa? Ja, to je kalendula officinalis ali ognič, mu rečemo. Ta je v popolnosti notranje zamenjal arniko. Tudi zunanje v obliki tinktur, mazilje za rane, za te mozolje, pike. Notranje je čudovit kot sredstvo za razstrupljanje, za izboljšanje krvne slike, za želočne težave. Pri diabetesu ga dajemo zraven. To se pravi zelo cenjena rastlinca, pa še lepa je, ko raste na našem vrtu. Sva pri vijolični? Ja, to je plavička, plavica Kentaurea cianus. Kako to, da ste vaši kmetiji dali ime plavica? Ja, dali smo ime po tej rožici, ki ima zame najlepšo modro barvo, kot cveti. To je bila vedno rastlina žitnih polj, ker je pač v žitnih bilkah našla oporo. Ima zelo šibko koreninico. No in od nekdaj je vedno bila skupaj z makom, ne. Žito, zlato, rumena barva, plavice, rdeča mak. Najem je bilo krasno pogledati to valovito polje. Potem so pač agronomi to rastlino spravili semena ven, seme zaradi tega, ker se jim žitni zajedalec vedel. In zdaj dobiva zopet nazaj vlogo kot zdravilna rastlina. Predvsem jo uporabljamo pri vnetih jajčnikov, pri ženskah, ki se pač ne odločajo za antibiotike. In pa, kot vedno, je bila tudi rastlinica za oči. Pri, se Nemci so rekli, Schwarzenauge, ne črne oči. Pri tej mreni so jo uporabljali. No in pa mi jo mešamo skupaj s semenom komarčka in pa potem damo še smetliko, te obhrazijo, skupaj pri teh vnetih očesnih. To je predvsem njena terapevtska vrednost. Lahko je pa damo tudi večajčke za vsak dan, se je zelo lepa, ne. Zraven plavice je pa... No, to je pa malva silvestris. Podobni barvi, ne, oziroma to je vijolična. Ja, drugače je rdeč, to je slezenovec, je sluzasta rastlina, ima veliko sluzi. Uporabljamo je tako pri mešanicah za izkašljevanje, se hladno namaka. In pa predvsem pri težavah tukaj, če je, ne vem, če so rane, ranice, razjedice na želodcu, dvanajsterniku, jo dajemo v to noter še z drugimi rastlinami, da nam pač zaščiti in obloži to našo notranje sluzmi in nas tako tudi zaščiti zdravi. To je njena glavna funkcija. Je pa še ena posoda nama je ostala. Ja, tukaj imate v rokah cvet sivke.
Tole smo nabrali dol v Pakoštanih, po tistih parkih. Drugače je na hvaru veliko. To je rastlina, ki pomirja. Mi jo bolj poznamo, da jo damo proti moljem, ker ima izredno močna eterična olja. Noter se sivkino olje je znano. Ne. No, drugače v čajnih mešanicah služi kot pomirjevalo, tudi za izboljšanje spanja. Drugače je poznano to dalmatinsko olje, lavanda. Ne. In zanimivo, da če delamo olje, ne, da moramo to priliti s hladno stiskanim oljčnim oljem in dati za 40 dni v temo. To pa ne sme iti na sonce, recimo kot se olje šentjanževke, ampak 40 dni mora biti v omari. In potem jasno je to čudovit analgetik, uporabljamo ga tako pri migrenskih obolenjih, za rane, za pike, za glavo bole, potem tudi te artritične bolečine zdravijo dalmatinci z njim. Zelo uporabna. In troje čajnih mešanic ste še prinesli. Ja, tukaj imamo moški čaj, to je mešanica za prostatna obolenja, ženski čaj za težave, predvsem tukaj pri menstrualnih težavah, kar uporabljam. Tukaj pač pride različne kombinacije, ali je prehuda, krvaveča menstruacija, so krči, je beli tok premočan, tukaj delamo. No in še tale majhna vrečica je bela omela, zdaj jo lahko nabiramo. Tukaj se uporabljajo listi in pa stebelca, vemo, da jagode so za človeka škodljive. No, ta je pa, ta rastlinica je pa za uravnavanje rahlega, za rahlo uravnavanje krvnega tlaka. Potem pri ščitnicih, v boleni ščitnice uporabljamo in pa mi jo priporočamo pač kot pitje ali pa njene farmacevtske pripravke pri preventivnem preprečevanju pojava, ne vem, metastaz pri ljudeh, ki so že preboleli karcinom, recimo pri operacijah dojke in tako naprej. Morajo, priporočamo piti 2 deci na dan tega zjutraj. Pa tamle imate še tinkture, ali? Ja, potem so še tinkturice, najbolj tukaj imam, vidim šentjanževo olje, to mora imeti pač vsaka hiša doma, jaz se včasih pohecam z ljudem, pravim, da starejši ljudje jo morajo imeti tudi na nočnih omaricah, ne, ko enkrat hormoni ne delajo, pa ko začne cvilt, je dobro, da kaj namažejo, ne. Šentjanževko drugače pa vemo, da je zelo koristna pri revmi, potem pri pikih, heksenšusih, kot so včasih rekli, ne, teh čarovničnih udarcev, ki so mislili, potem za rane, hemeroide, zunanje, notranje, opeklinah, ne, to je vse šentjanževka čudovita. Potem imamo timjanovo tinkturo, ki je za prehladno obolenje nekaj najboljšega, timoli, to so eterična olja timjanov, matrina dušica je eno timjanov, ne. So tipični ubijalci bakterij, mislim, patogenih bakterij, škodljivih. Potem je močen antioksidant. Ne? Danes so uživanje antioksidativnih učinkovin je eno od najvažnejših stvari v boju proti prostim radikalom. No, tamle veliko še delamo potem razna olja. Zdaj je olje pegastega badla kot zdravljenje težav z jetri, izredno iskana stvar, ker ljudje so včas pegastega badla kuhali čajčke, pa so pil prazno slamo, ne? Ker te silibumi, silimarini preprosto v vodi niso topljivi. Ampak tudi placebo efekt veliko krat pomaga. Ne? Potem imamo pa še eno mazilce, tamle imamo proti luskavici, psorijazi. Za psorijaza je neozdravljiva, pač to je za lajšanje, pa ognjičevo mazilo. Če se še malo vrneva na čaj, zakaj ste mi prej rekli, da ne smem reči skuhati čaj, ampak popariti čaj? Ja, gledajte, večina rastlin se popari. Govorimo o tako imenovanih poparkih, to pa zaradi tega rastlinco vedno damo v posodo in jo zalijemo s kropom, vendar ta krop se morajo mehurčki umiriti, da pade temperatura tam na 90 stopinj in potem prilijemo, pustimo 5 do 10 minut stati, predsedimo in potem popijemo po požirkih. Pred zaradi tega, da ne, če prevremo, vemo, da veliko ali s prevročim prilivom, veliko vitaminov ničmo noter ali kakih drugih snovi. Ne. Zato ni vseeno, ali poparimo ali vržemo v krop pa kuhamo. Čeprav nekatere rastline zaradi
ali da dobimo več učinkovin ven, recimo hrastovo lubje za tanine, ali primer žajbl moramo kuhati zaradi beta-tujona, ki je tudi v žajblu noter strup. Potem imamo pa celo vrsto hladnih namokov. Ne. Vse grenke rastline hladno namakamo, grenčine. Ne. Vse sluzaste stvari, tam, kjer je veliko C vitaminov, to se vse hladno namaka. Ne. Tako da veliko krat govorimo o dvokomponentnih mešanicah. To se pravi, nekaj rastlin zvečer hladno namočimo, nekaj zjutraj poparimo, precedimo vse skupaj in ob primerni temperaturi zmešamo. Zato, ker pač bi prišlo do prevelike zasluzitve. Ne. Gospod Majes, čisto na koncu mi povejte, kako vi skrbite za svoje zdravje, se zdravite preventivno samo ob čajčkih ali pride v mesto tudi kakšna kavica? Ja, poglejte, jaz sem med tistimi zjutraj, ne, ko čakaš na tist kafe, da ti ga ženska, jaz v glavnem kapučino pijem, ta doma narejen zelo malo kafeta. Veliko uporabljamo tudi naše pripravke rastlinske kave, ker zmešamo recimo želodovo kavo, pa zmešamo ječmenov pripravek, pa zmešamo potem zraven še malo suhih fig, zmeljemo, pa jasno cikorija, ne, ne gre zraven. In z tega se čudovita kava naredi, ne, s tem, da če hočeš, tako moš imeti, kot pravijo Primorci, brškulin, ne, tisto, ko to spražiš, se veste, ko je čas Bosanka rekla, ne Bosanec, ne, pa ne mislim žaliti naših. Oni imajo običaj, ki reka, kafu mi draga izpeci, ne. To se pomeni, da je zeljen kafe dal v tisto brškulin, potem ga je na ognju spražil, potem ga je v tistem ročnem zmlel in na koncu v tisti bakreni posodici skuhala kavo. To je bil cel obred. In kaj ta obred pomeni? Da zjutraj ne spijemo na hiter kafeta, pa že letimo naprej, ampak so si dali lepo eno urco časa, da so si vse to naredili. Ne. In tukaj je pa zopet en rek, ne, od Hildegarde. Ne. Vzemimo, točno dajmo razmejiti med delom in časom. Ne. In pa kot ste me vprašali za zdravje. Ne. Zjutraj, ko se človek umije, ko se mora fajn zdrgniti, in sprazne nos, da gre čim več bakterij ven, ko si tele bezgavke za ušesom, tukaj veste, da je bilo čas škrufuloza, rekli so tudi jetika teh bezgavk, da se to fajn zdrgnemo z vodo in potem si zobe umijemo, vse naredimo, se pa fajn nasmejimo na ves glas v špegu, popravimo Jože, pa ga še bomo. Ne? To potem lepe misli, tudi deci cvička, nič ne škodi pri kosilu, in pa delati, gibati in pa imeti lepe misli. Ne videti v vsakem, veste, mene enkrat učil eden in braman indijski. Rekel, Jože, če s prstom na nekoga kažeš, se zavedi, da trije prsti vedno kažejo k tebi nazaj. To je zelo dobro si zapomniti, da vemo, da veliko teh stvari moramo pri sebi razčistiti, ne pri drugih. To pomeni zdravje in pa še nekaj, ljudi moraš imeti rad. Zelo preprosto. Potem ti ljudje tudi to vračajo. Ja, gospod Majes, hvala lepa za vse te modrosti. Jaz verjamem, da so jih ponotranili tudi naši gledalci in gledalke in verjamem, da se jih bo čim več oglasilo v ponedeljek 1. decembra na Grajsko 2 v Zagorju, v prostore Zasavske ljudske univerze na vaše predavanje, ki bo sicer potem teklo naprej vseh 35 ur. Na to prvo uro pa lahko pridejo vsi, a ne glede na to, koliko predznanja imajo, tudi tisti, ki že nabirajo razno razna zelišča in že veliko vedo o njih, pa si morda pridejo osvežiti samo znanje. Ne? Skratka, vsi lepo vabljeni, vabljeni pa seveda tudi na vašo zeliščarsko kmetijo Plavica v Dolenjske Toplice. Ne? Ja, poglejte, jaz vedno rečem, da če se bojo ljudje odločili za ta seminar naprej, zna marsikomu spremeniti življenje. Začel bo drugače gledati naravo okrog sebe. V končnem včasih taka stvar reši življenje ali nekomu v tistemu, jaz pravim, ki je že malo dalj časa na svetu, ne, podaljša za kakšno urico ali tudi leta
življenje. Se pogledajte, življenje je bogatstvo. To nam je bilo dano, ali pa smo si ga priborili. Veste, jaz vedno rečem, jaz sem bil nekoč prvak Jugoslavije, Slovenije v športu in tako naprej. Pa tisti pokali, veste, ležijo nek na dilah, vsi pozabijo na tebe. Tudi na olimpijske zmagovalce pozabijo. Ampak to, da smo si mi priborili svet v tisti dirki, veste, na življenje in smrt, jaz pravim, ko smo oplodili našo mamico, tisto jajčece, ne, vam povem, to je pa smo največji zmagovalci. Kajti mi vidimo te lepote sveta. Vidimo sonce, vidimo pomlad, vidimo pastelne barve jeseni. Pa še nekaj nam je bilo dano, da poskrbimo za svoje potomstvo in to moramo ceniti. No in na tem zmagovalnem duhu se poslavljamo tudi od vas, dragi gledalci in gledalke. Čim več zdravja, lepo se imejte in nasvidenje.